Čau, Slovenija. Zdaj, ravno kar sem na poti do človeka, za katerega sem res počaščen, da se je odzval vabilu in to odzval se je z velikim srcem, to je Dejan Zavec, naš novi ambasador projekta Kiva Mladina. Tako da, zdaj gremo k njemu v telovadnico in moja prošnja bo, če me lahko nokautira, zelo enostavno. Zdravo! Moram samo nekaj povedati, jaz sem se tresil zmeri, ko je on boksal, jaz sem gledal to, jaz sem bil zmeri objokan, tresil sem se, ampak sem vedel, da bo zmagal in zmagal je. Dejan Zavec! Evo smo v legendarni telovadnici Dejana Zavca. Zdaj pa bomo mi došla, jaz bi malo, da ti pokažem par trikov teh boksarskih, da boš malo, če si že malo pozabil, da se boš naučil, ne? Ker ni vse roka, veš, tudi telo mora delati, ne? Kaj sem že razmišljal? Ker zdaj, mene še nikoli ne bi nokautiral, ne? Je pa veliko ljudi v Sloveniji, ki me pa ne marajo, pa bi radi me videli nokautiranega. Zdaj, edini pravi naslov za nokaut si najbolj štine. Ali lahko narediva, da sem več ne pozna na ksihtu, če mogu še kdaj kaj snemati, ali? Zdaj, trenutno se ti najbolj skozi leto, pa... Slejice ostanejo, ne? Dobro, to jih imam pa že tako, pa tako. Poglej, to jih imam pa že... Vse za projekt Gibaj Mladina. Kaj ne rečem? Gibajmo. Aha, sam vrtim, sam vrtim. Aha, ti stoja, okej. No, bom zdaj pokazal, kaj pravim. Daj. Ja, sve. Dobar je. Se pravi, podarjaš rukavice v našo licitacijo. Upam, da bomo čim več izbrali. Želim si pa, da najdejo te rukavice na tako, bom rekel, posebno mesto. Je nač, ne. Glede na to, da če nisem bil nokautiran, daj bom enkrat nokautiran od profesionalca, od človeka, ki je poznal nokautirat, ne. Če lahko ono semi nokaut, ne. Pazi, da. Vidimo se pravim. Pazi, da. Vidimo se pravim. Rado, ne se napravaj, ne. Te veš kaj, 2, 3, 4 dni mu ga zapustile, licitacija zraste, ne štiš mu ne manjka. Rado, če si se malo proti mene namesto strano od mene. Stari si grejo? Nič mu ni. Jutro. Ej, prijatelj, hvala ti. Bil še prijatelj? Ne, ne, ne. Zaradi truda, zaradi požrtvovalnosti, ki je Rado tu preživel, z velikim srcem, z velikim respektom do vseh, pomagaj na tem. Ti si zaslužil. Gremo na tenis. Gibaj. Gibaj Mladina na zavarovalnici Sava. Challenger je 2019 v Portorožu. Vabljeni vsi, jaz bom tam. Ne vem, če boš noče, jaz sem zelo vabljen. Prvi si zavaron na Savi. Bo me te bolj. Bi mi bolj, ne? Ja! A dobro smo čuje, dobro smo čuje. Jo, pa valda. Hvala. Dame, gospodje, Dejan Zavec, ambasador projekta Gibaj Mladina. Pošli tenis 5 na 1919 in s tem omogoči našim otročkom igranje tenisa. Hvala ti, prijatelj. Tenis 5.